Dobrodošli na otvoritvi tradicionalnega jubilejnega letos že 20. Gregorjevega sejma tukaj v Novem mestu v organizaciji Kmetijske zadruge Krka. Dovolite, da med nami posebej lepo pozdravim državno sekretarko na Ministrstvu za kmetijstvo in okolje, gospo Andrejo Jerina. Slovensko ljudstvo pravi, da se na Gregorjevo ptički ženijo. Za dogod svetega Gregorja velja za prvi spomladanski dan. Dan je daljši, sonce je vse močnejše in ptički so razposajeni ter veselo žvrgolijo, ker dobro vedo, da bo ženitev tudi to pomlad taka, kot se spodobi. Star slovenski praznik pomladi, svetlobe in ljubezni, so v Kazi Krka izbrali za organizacijo Gregorjevega sejma, ki velja za osrednji dolenjski kmetijski sejem. Že leta 1995, ko so v Kazi Krka pripravili prvi sejem, takrat pred agroservisom, se je dalo slutiti, da bo sejem odigral pomembno vlogo dolenjskem kmetijstvu, značaj sejma pa se je iz leta v leto še krepil. Danes je ta spomladanski sejem v Novem mestu pomemben tako strokovnega, kakor tudi poslovnega vidika. Cilji trdno zasidrane sejemske prireditve, ki praznuje letos okrogli jubilej, pa seveda ostajajo nespremenjeni. Predstaviti, kupiti, prodati, spoznati, predvsem pa skleniti dobra poslovna zavezništva med proizvajalci, pridelovalci in kupci oziroma potrošniki. Dovolite, da v besedi povabim direktorja Kmetijske zadruge Krka, gospoda Jurija Vončino. Prosim. Spoštovane obiskovalke, dragi gostje, poslovni partnerji, predstavniki državnih inštitucij in kmetijskih interesnih združenj. V imenu KZ Krka vas prisrčno pozdravljam na letošnjem 20. jubilejnem Gregorjevem sejmu. Izredno smo veseli, da lahko v naši družbi pozdravimo državno sekretarko z Ministrstva za kmetijstvo, gospo Andrejo Jerina, predsednika Zadružne zveze Slovenije, gospoda Petra Vriska, predsednika Kmetijsko-gozdarske zbornice, gospoda Cvetka Zupančiča, med nami pa je tudi podžupanjem mestne občine Novo mesto, gospa Mojca Špec Potoča. Prisotnost vseh vas je priznanje našemu večletnemu delu in dokaz, da je 20. jubilejni Gregorjev sejem pomemben dogodek ne samo za Dolenjsko, ampak tudi za ves slovenski prostor. Gregorjev sejem je že od nekdaj kot dobro zasejano seme za pričetek letne sezone. Z njim se vse začne. Prvič je bil organiziran leta 1995 pred agroservisom v Žabji vasi, kasneje je preseljen na Graben. Vsa ta leta ostaja osnovni namen sejma enak, povezovanje pridelovalcev, stroke in promocija kmetijstva. Že zdavnaj smo prišli iz tiste prvotne promocije zadruge na veliko večji pomen sejma. Zavedamo se svoje družbene odgovornosti, ne samo do pridelovalcev, ampak tudi do uporabnikov kmetijskih pridelkov
in izdelkov. Da nam to uspeva, dokazuje visok jubilej sejma. Na prvem se je predstavilo 50 razstavljavcev na 6000 kvadratnih metrih, letos se predstavlja preko 200 razstavljavcev, ki svoje izdelke predstavljajo na 2,5 hektarjih površini. Tako kot se za jubilej spodobi, je to največji sejem doslej. Gregorjev sejem je pomemben spodbojevalec razvoja kmetijstva v okviru Dolenjske regije, kjer naša zadruga deluje že več kot 70 let. Na sejmu posebno pozornost posvečamo strokovnim vsebinam, letos področja večje prireje mleka in mesa, pridelovanja poljščin, vrtičkarstva ter novih zakonodajnih zahtev pri prodaji vina. Vsi, ki delamo kmetijstvo, se zavedamo, da živimo čas spremen. Ob vedno večjem povpraševanju po slovenski lokalno pridelani hrani se zadruge soočamo z zapuščino preteklosti, a z zaupanjem zremo v prihodnost. Naša naloga je, da svojim kupcem ponudimo kakovostne izdelke in storitve. Gradimo na znanju in tradiciji, verjamemo v trajnostni razvoj in poslovanje, ki prinaša vrednost kupcem, kmetovalcem, zaposlenim in okolje, v katerem živimo. Želim vam veliko novih spoznanj, doživeti in prijetnega druženja. Hvala. Lepa hvala direktorju Kmetijske zadruge Krka. Kmetič veselo na svetu živi. Na polje gre orati, gre svoje žito sjati, korajžno, veselo na svetu živi. Na govoru vabim podžupanjo mestne občine Novo mesto, magistro Mojco Špec Potočar. Prosim. Spoštovani organizatorji današnjega dogodka, razstavljavci, gostje, državna sekretarka, župani in vsi zbrani. Letošnji Gregorjev sejem je jubilejni, kot ste slišali, in beleži torej 20. obletnico svojega obstoja, predvsem pa uspešnega delovanja, ki zaznamuje ne samo občinski prostor, temveč naš dolenjski in tudi vse slovenski prostor. Zato se ob tej priložnosti najprej zahvaljujem organizatorjem, ki ustrajajo in delajo ter vložijo veliko prostovoljnih volonterskih ur in seveda zato, da lahko na koncu rečemo, da je ta sejem, na katerega je vsa lokalna srenja izjemno ponosna in da se na koncu zgodbe lahko zahvalimo in pohvalimo, da imamo izjemen in uspešen sejem v slovenskem prostoru tako po številu razstavljavcev, kot po številu obiskovalcev in seveda tudi vsebin. Zato organizatorju in direktorju Kmetijske zadruge Krka ob tej priložnosti izročam priznanje mestne občine Novo mesto za izjemno uspešno, vztrajno in trdo delo. Čestitke. Srečno vsem obiskovalcem. Hvala. Ja, ob tej priliki bi se seveda zahvalil mestni občini Novo mesto, podžupani in pa seveda županu, ki tradicionalni podpornik pri organizaciji tega sejma in mu z tega mesta zaželil čim hitrejše okrevanje. Hvala lepa. Spoštovani, lep pozdrav tudi v mojem imenu. Lep pozdrav predsedniku in direktorju zadruge, državni sekretarki, vsem županom, podžupanom, razstavljavcem in pa seveda vsem kmetom zadružnikom, ki ste danes prišli semkaj, da najdete kaj zanimivega, da kupite, da sklenete kakšen posel. Res je lep dan je danes in že 20. Gregorjev sejem. Res, ker mislim, da sem bil skoraj na vseh vaših sejmih tukaj in vesel sem, ko vidim, da vsako leto prihaja več ljudi, da so ti regijski sejmi vsako leto bolj obiskani. Hvala gospodu Petru Vrisku, še čisto malo in vrata jubilejnega 20. Gregorjevega sejma na Grabnu v Novem mestu bodo tudi uradno odprta. Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu, v imenu Ministrstva za kmetijstvo in okolje,
in tudi v imenu mojega ministra, gospoda Dejana Židana, za katerega verjamem, da bi bil danes veliko raje z vami, kot ravno kar na zasedanju seje vlade, vendar ministri so tisti, ki morajo prvenstveno opraviti tudi drug posel. In seveda naj bo naše skupno voščilo vse najboljše Gregorjev sejem in na mnoga leta. Zaploskajmo, direktor pa bom tem odrezal kvalitost. Tako gospe in gospodje, obiskovalke in obiskovalci, dovolite mi, da vas ob koncu tega otvoritvenega programa povabim še na ogled pravkar odprtega sejma in vam seveda zaželim veliko prijetnih trenutkov med več kot 200 razstavljavci, ki so poskrbeli za številne zanimivosti in seveda odlične pomladne okuse. Celo vreme je tisto, ki je poskrbelo, da bo jubilejni 20. Gregorjev sejem 3 dni pravi praznik. Vsem skupaj hvala za pozornost in srečno! Thank you.